Milost vami in mir od Boga Očeta našega in od Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Prisluhnimo sedaj, drage sestre in bratje, Božji besedi, ki nam bo služila kot osnova za razmišljanje o pridigi, kot osnova za poglabljanje krščanskega življenja in je zapisana v apostolskih delih, tretjem poglavju, od 11. pa do 21. vrstice sledeče. Moj mož pa se je držal Petra in Jana za nami. Zato je vse ljudstvo od začudenja hitelo za njima v stebrišče, ki se imenuje Salomonovo. Ko je Petr to videl, se je obrnil do ljudstva z besedami: Moži Izraelci, kaj se temu čudite, kaj strmite v najo, kot da bi bila svojo močjo ali pobožnostjo dosegla, da je mož shodil? Bog Abrahamov in Izakov in Jakobov. Bog naših očetov je poveličal svojega služabnika Jezusa, ki ste ga vi izdali in zatajili pred Pilatom, ko je ta že razsodil, naj bo oproščen. Vi ste svetega in pravičnega zavrgli in se izprosili pomilostite ubijalca, začetnika življenja pa ste ubili. To, da Bog ga je obudil od mrtvih, in mi smo temu priče. In ker je mož, ki ga vidite in poznate, veroval v njegovo ime, mu je to jim je dalo moč. In vera, ki prihaja po njem, mu je vrnila popolno ozdravljanje. Kako ste vi vse to videli na lastne oči. In zdaj, bratje, vem, da ste ravnali iz nevednosti, prav tako tudi vaši voditelji. Tako je Bog izpolnil, kar je napovedal po ustih vseh prerokov. Da bo njegov Mesijo trpel. Preobrnite se torej in pokesajte, da se vam izbrišejo grehi. Tako da pridejo od Gospodovega obličja časi pomiritve in vam Gospod pošlje Mesijo, Jezusa, ki vam je namenjen. Njega morajo sprejeti nebeza do časov, ko bo vse obnovljeno. O tem je Bog govoril pred davnimi veki, po ustih. Svojih prerokov. Amen. Drage sestre in bratje v Jezusu Kristusu, velikonočni prazniki so za nami. Kljub razmeram smo smeli vseeno doživeti ta praznik, morda na bolj drugačen, a vsekakor oseben način. In sedaj smo praznični čas zamenjali. Pospravili. Oziroma, počasi pospravljamo vsa znamenja tega časa, ostali so samo še nekateri zajčki, predvsem tisti čokoladni, isti najslasnejši, katere pa počasi pospravljajo naši otroci. Tu pa tam se še najde kakšna remenka, kot spomin na čas, v katerem smo se pred kratkim nahajali. Vse se vrača v ustaljenost vsak dan, v nas so samo še spomini na čas, ki je minil. Zato pa tudi teh minulih praznikih, po tem, kar je minilo, po tem, kar smo doživeli, ne more iti naprej vse tako, kot je šlo do sedaj. Sedaj je tukaj prava priložnost, da premislimo o marsičem. Čas, da smo z našimi dragimi, čas, da iščemo resnico, pa predvsem pa čas, da iščemo svoj osebni odnos z Bogom. In to ne preko obredov, ne v ustanovah. Stvari ne morejo iti tako naprej, kot so šle do sedaj. Kaj ti Bog nam je tudi letos za te velikonočne svetke dal darilo, ki nam ga je dal v Stalem Jezusu. Dal pa nam je tudi nalogo, da ne more iti naprej, kot je šlo do sedaj. Poklicani smo, da nekaj v nas spremenimo. Tisto, kar je bilo v tem času najpomembnejše vprašanje in ki se nam postavlja tudi danes, kakšna je naša vera, kako je z našo vero? Vstaja ta plaha, slabotna. Ali pa ostaja popolna in močna, ker ti Kristus je vstal, Kristus živi, resnično živi. Tako na prvo nedeljo po veliki noči, na nedeljo, ki je v evangeličanskih crkvah in v liturgiji znana tudi po latinskem imenu, kvazi modogeni, je svetopisem skuhotilo današnji nedelje in ki v prevodu pomeni kot pravkar. Rojeni otroci. Tudi mi pregledujemo in gledamo, kakšno je naše krščanstvo. Ali smo tudi mi ponovno rojeni iz duha, ali pa je vse ostalo pri starem? Zakaj? V nekaterih crkvah imenujejo to nedeljo tudi mala velika noč. Se jo imenujejo zato, ravno zaradi prebranega avtarskega berila. Ko smo slišali zgodbo o nevednem Tomažu. Ker Kristus išče tisto vero, ki jo moramo imeti. In ne samo, da nam postavlja vprašanje, kakšna je naša vera, ceplo, celo pravi nam, da vera naj ne bo majhna, da vera naj ne bo kot pri malovernih, kot pri dvomljivcih. Ampak naj zaradi pričevanja apostolov trdno verujemo vse to. Kar je bilo zapisano v Stari zavezi in kar nam sporoča Nova Zaveza, sej nam vse to pričuje pravno o tem, da je, Kristus, da je Jezus Kristus moral trpeti, da je moral biti položljen v grob, da je moral biti sam v temi, a je po obljubi nebeškega Očeta prejel slavo, slavo, ki je večno življenje, da je iz teme. Vstopil v svetlobo. Da bomo lahko tako tudi mi imeli na ta način to obljubo postajevanju v svojem življenju. Kako? To nam se daj še ni dano vedeti, in težko razumeti. Če verjamemo, če upamo, da bomo tudi mi, kako ta mož, enkrat stali in hodili za njim, za Jezusom, ki je naš gospodar življenja. Bomo to obljubo. Tudi doživeli. V tem prebranem odlomku iz apostolskih del je pričevalec vere v Jezusa Kristusa ni nič drugega kot ta mož. Lahko bi rekli, da je ta mož, ki je veroval in da je ta njegova vera mu je dala novega življenja, pri katerem pa ne vidimo samo življenja, ne vidimo samo njegove ozdravitve, ponovne hoje, ponovne svobode, ampak tisto, Kar nam je Božje besede že velikokrat sporočalo. Vidimo notranje veselje, pravo blaženost zaradi Evangelija. Samo pogledajmo, drage bratje in sestre, spoštovane gledalke in gledalci, to preprosto reakcijo. Vstavil je na noge, utrdile so se mu mišice, začel je hoditi za Petrom in Janezom. In šel v cerkev, poskalkoval in daroval Bogu, tako da ga je slovil. Vse pa je, pri nekaterih spominjih še živo živi, kako so križali Kristusa, kako so kričali križaj ga, križaj ga, potem, ko je bilo že odločeno, da bo svoboden. Te pa so to ogledali in preprosto bi rekli z odprtimi usti. Ni šel najprej v crkvi, ni šel najprej darovati, da bi bil nekaj, da bi, bo, da, bi, da bi mu bili odpuščeni grehi. Bil je sam, bil je zapuščen, a ker je spoznal Kristusa, ker ga je sprejel z odprto vero, z odprtim srcem, je prejel ozdravljenje in šele potem šel v crkvi. In daroval, da je spet njegovo življenje postalo popolno, da je iz osamljenosti prišel na svobodo. Priter, pa takoj, ko vidimo in beremo v 12. vrstici, ne pripisuje slave ali pa zahvale sebi, ampak takoj seveda, da ne bi ljudje, kaj ne robi razumeli, Petr takoj usmeri pozornost na gospoda. Tam os. Se ni pozdravil zaradi svoje lastne vere in moči, ni se pozdravil zaradi tega, ker bi se srečal s Petrom in Janezom, ki je bil celo Jezusov ljubljeni sin. Torej, da bi imeli te nekakšno posebno zakrimentalno moč. Niti ne zaradi tega, ker bi ta moč bil posebej reven in slaboten in bi se ga zato usmilili. Vstal je in hodil. Edino zaradi vere v Kristus, ta moč, ki izhaja iz tega Gospoda, ki je premagal smrt in nam podaril življenje. Rekaj, bratje in sestre, to ni samo kot nekakšno zdravilo, ki ga vzamemo, takrat, ko nas boli glava, ko imamo migreno ali pa nas boli zob. Osebno moram povedati, da za me ni hujše bolečine kot to, kot te boli zob. To ni kot, tudi rad pravim, nekakšna energijska pijača, ki si jo odpremo, udobno naslonjenim, oziroma nameščeni v svojih sedežnih ganitvah, da bi na ta način dobili posebno moč, dodatno energijo. Njen vpliv po določenem času izgine. Jezusova moč, to, kar nam daje On. Ta moč nikoli ne mine. Tukaj gre za učinek, ki korenitev spremeni življenje in da to vidijo tudi drugi. Ta učinek ne preneha in ne deluje, ampak je tukaj in vedno ob nas neustano. Zdaj, danes nismo nič drugače praznovali velike nauči, nič se ni spremenilo. Kristus je bil zopet za nas darovan. Kaj ti, kdo enkrat sprejme svojim srcem in razumom Kristus, ta bo vedno svetil v njem. Takšen človek si pridobil večno življenje. Ta človek ne potrebuje ničesar drugega, saj z Jezusom dobimo tako telesno, kakor tudi duhovno moč in svobodo. Kako se je točno odvijalo celotno dogajanje v tej zgodbi, ne znamo povedati. Niti tega ne bomo do potankosti izvedeli, kako to ni res. Ker mnogi pravijo za Sveto pismo, da so samo prijetne zgodbice za poslušanje in da moramo vse imeti bolj nekakšno mistično dejanje. Dragi brate in sestre, to je skrivnost, ki jo vite v vero. Tomaž je bil zelo skeptičen, tudi takrat, ko je še govoril z Jezusom, pa čeprav ga je zelo dobro poznal. Ampak nekako v svojem srcu ni mogel dojeti, kaj vse se je zgodilo. Ampak v trenutku, ko se je dotaknil Jezusa, ko ga je telesno tudi začutil, takrat je začel verovati. Seveda bodo sedaj nekateri upravičeno rekli, da je veliko lažje verovati, če se dotaknem, če vidim, če občutim, če zavoham, če slišim. Če bi se ga jaz dotaknil, bi tudi veroval. Zato pa pravi Kristus, da blagor tistim, da so blaženi, da so napolnjeni z močjo vere, je ravno tisti, ki niso videli, tisti, ki niso občutili, pa so verovali. Tisti, ki so samo slišali, pa verujejo. Zato pa tudi apostol noče, da verujemo ne v moža, ne v apostoljevo ozdravljenje. Ne verujemo zaradi tega, ker je ozdravil in ima to nekšno posebno moč. Ampak verujemo v Kristus, ki ima moč, da lahko pride do takšnega ozdravljenja. Ne verujemo v Petra, ki je imel to sposobnost, da je tako prijetno in dobro govoril, da je ljudi vodil k Bogu. Ampak da verujemo v Boga, ki je dal Petru to vero. Da je lahko v tem Bogu, ki mu je dal besede v usta, tako veroval, da so lahko tudi drugi verovali in tudi drugi ljudje imeli možnost, da so svoje življenje spremenili. Tako je glavno sporočilo današnje, prve nedelje po veliki noči v tem, da tudi nas kliče najprej k temu, da spremenimo, kar lahko spremenimo, da si želimo od tega Kristusa. Ki nas nagovarja, da lahko bo čez nekaj trenutkov konec današnjega Bogoslužja. In nas bo nekdo vprašal, kaj nam je bilo danes oznanjeno v pridigi, da z veseljem srcu in žrečim obrazom spregovorimo o tem novem, o tem blaženem, ki nam ga daje Kristus. Da smo tudi mi živi pričevalci in ne samo gledalci. Da smo tudi mi aktivni poslušalci, ki to, kar slišimo, sprejmemo, o tem premišljujemo, obračamo v svojem srcu in o tem pričujemo tudi drugi. Mi vsi, najprej jaz na prvem mestu, kako tudi vi, spoštovane gledalke in gledalci doma, v krogu svojih dragih, mi vsi smo petri, mi vsi smo skalne. Ki moramo delati za to Kristusovo kraljestvo, graditi to vesoljno crkvijo, ne samo v eni izbrani crkvi, ampak vse posod, kjer se kliče pred vsakim bogosluženim na pomoč, Boga Očeta, Sina in Svetega Duha, tega bratje in sestre. Kristus je vstal in hodil. Hodimo za njim tudi mi, ne za tistim, kar nam ponuja svet, kajti, kako vidimo, to je umejeno. Hodimo za Kristusom, ki nam daje nekaj več, hodimo za njegovo lučjo, ki nam daje življenje. Tako nam želim, da bi ta Kristusova luč, da bi Kristus, ki je resnično stavljen in živi, želel v nas, zdaj in na veke. Amen, molimo. Bok, naj bo vsak človeško bitje, vse posod, ki trpijo po telesu in duhu, hitro odrešeno svojih bolezni. Naj se prestrašeni, da se bojiš, ne bojijo več in naj se zvezani osvobodijo. Naj ne močni najdejo moč in naj ljudje razmišljajo o medsebojnem prijateljstvu. Naj vse tiste, ki se. Znajdejo na brezpoti zasušujoče divine, mnoge otroke, ostarele, nezaščitene. Dobri Bog, naj vsi ti najdejo dobrotljivo nebeško moč, ki nam jo daješ po Jezusu Kristusu. Nebeški Oče, vse nas, ki nas ljubiš zaradi Kristusa, naj naplnjuje ta ljubezen, da bomo ostali še naprej mi vsi zdravi in pod tvojim varstvom. To te prosim, nebeški Oče, zaradi Sina Jezusa Kristusa. Amen. In mir Boži, ki presega ves razum človeški, da naj ohrani in čuva naša srca in misli v Jezusu Kristusu, Gospodu našem. Amen.